Turistično društvo Dobova je v tem polletnem programu izvedlo že kar veliko stvari. Po Fašenku, ki je naša največja prireditev, smo se potem osredotočili in izvedli letni zbor društva. Sledilo je nabava cvetja za vse vasi oziroma za 8 vasi krajevne skupnosti. Slednje smo tudi ocenili in ob krajevnem prazniku podelili 2 priznanji, kategorija manjše vasi Rigonce in kategorija večje vasi vas Mihalovec. Potem smo se udeležili srečanja obvodnih krajev v Ljubljani, dan kruha, vina in salam na Grajskem dvorišču. Izvedli smo 2 spomladanski delavnici za otroke, in sicer prva je bila namensko, ker smo predlagali Nino Zupančič za mlado prostovoljko za razstavo v mladinskem centru, in smo ji ob tem dogodku oziroma za ta namen pripravili tudi eno delavnico, ki jo ona samostojno vodila. Sledila je še velikonočna delavnica in pa zdaj v mesecu juniju in pa nadaljujemo še prvi dan v juliju 3-dnevni poletni tabor ustvarjalni za otroke. Udeležba je sicer nekaj skromnejša, 13 otrok je prisotnih. Včeraj so si popisali oziroma porisali majčke, izdelali slike, vetrnico. Danes smo izdelovali še iz WC rolic papirja oziroma iz WC rolic izdelke. Potem bomo, kar vidimo tudi tukaj na tej razstavi, zaključili bomo pa jutri z obiskom Rogatca, se pravi muzej na prostem, kjer bomo izvedli 2 delavnice, in sicer delavnico izdelave glasbila in pa kamnoseško delavnico. Ob tem pa moramo povedati, da je naša sekcija Fašenk veselo gostovala že tudi na mednarodnih karnevalih na Hrvaškem in pa v Srbiji. Na Hrvaškem so obiskali Ivanić-grad, karneval v Ivanić-gradu, in pa pretekli teden so bili še na karnevalu v Bela Crkva v Srbiji. Sledi v juliju tudi še obisk Dornave in pa njihovega prireditve ob tem dogodku Ciganska noč. Tudi tam bo naša skupina prisotna. Pripravljamo se tudi na festival praženega krompirja, ki bo v začetku septembra. V glavnem ne počivamo, čez celo leto smo kar aktivni. Verjetno pa, da bojo sledile tudi v septembru še naša druga tradicionalna prireditev, vsaj tako imamo po programu, in sicer kulinarični izzivi nekje okoli 20. septembra, potem oktobra spet tradicionalna prireditev Dobova se predstavi, nadaljevali bomo z delavnicami za otroke in mladino. Vmes je sigurno še nekaj tudi karnevalov, ki se jih bo udeležila skupina Fašenk oziroma sekcija Fašenk. Tako počasi bomo potem prikorakali do konca leta in pa z načrti za naslednje leto.